Danes je za nas domačine kar velik dan, saj bomo otvorili grajsko učno pot Čusen. Res je malce nenavadno, da takšno pot uradno odpiramo tik pred zimo. Vendar je za nami pestro leto, v katerem smo vse moči usmerili v izvedbo te poti, da ni le navadna učna pot. Vse skupaj se začelo že konec leta 2009, ko je Gregor Kalan prišel k nam na obisk in smo rekla, da bi pri nas v Dobrini imeli tudi kakšno učno pot. Rekel mi je, če bomo delali, moramo narediti takšno, ki je še ni v Sloveniji. In tudi imamo krasno priložnost od naravnih in kulturnih znamenitosti, ki bi jih bilo smiselno izpostaviti in z njimi kraju nesti dodatno vrednost. Predstavil mi je idejo o učni poti in kot predsednica Društva Izviri Dobrina sem se nad idejo takoj navdušila. Začela sem raziskovati na razvojni agenciji Kozjansko, kako bi prišli do finančnih sredstev in kvalitetne ekipe, ki bi pot naredila edinstveno te regije. Kot vemo, je v Sloveniji namreč ogromno učnih poti, ki pa nam ne ponujejo kaj več od informativnih ali razlagalnih tabel. Zbrali smo projektno ekipo, ki so jo sestavljali Gregor Kalan, Teja Perc in Jurij Dobnik, katera je takoj pričela delati. Društvo Izviri Dobrina je leta 2011 povabilo k sodelovanju krajevno skupnost Loka pri Žusmo in Planinsko društvo Žusem, da smo grajsko učno pod Žusem prijavili na projekt Lijedar. Kljub problemom, ki so nas zadali vsem tem času, z današnjo otvoritvijo dokazujemo, da z voljo, znanjem in predanostjo lahko v tem ne preveč prijaznih časih dosežemo zastavljene cilje. Verjamem, da je pot pripravljena zelo strokovno in da ima vse adute, ki bodo privlačili našo ciljno skupino. Na pot so poleg otrok in njihovih staršev vabljeni prav vsi, ki se želijo oddahniti od napornega vsakdana in ali pa zase narediti nekaj več. Pot ni zahtevna in je primerna za vse generacijske skupine. Ponuja odlične razglede, odkrivanje prelepih mirnih kotičkov in neokrnjeno naravo. Doživljenjska igrišča pa bodo zagotovo vsakem izmed vas zbudila otroško radovednost. Zavedamo se, da bo potrebno njeno vzdrževanje in angažiranost članov pri kakšnem obnovitvenem delu. Vendar si upam trditi, da ima pot velik potencial in bo ob veliki promociji dobro obiskana. Želim si, da se bomo čez nekaj let zopet zbrali tu in otvorili še kakšno nadgradnjo z doživljajskimi igrišči in še naravnimi vrednotami.